In kaj ste skuhali danes? To je mami skuhala? Bravo, mame. Zato jih imamo še posebej radi. Ja. Že kaj glasujejo, že kaj glasujejo? Ma tako nam pohvale malo pa to na internetu. Kazina svet plesa. Evo, še reklamo smo naredili. A ni to fajn? Klele so že hudi vroči pogovorja, ne? Ja? Punce kar pada. Vidim, da tvoja mama pa ni imela časa, si mogel pa sam skuhat. Celo banano. Celo banano ja. Sem se pripravil. Jaz sem malo nogice pa nekaj sem padel. Kaj pa? Kje si padel? Na nastopu? Na odru sem masel. Odmel sem že eno poškodbo staro, pa sem zdaj malo malenkost ponovil. To te smučarske poškodbe, ne? Na plesne. A plesne. Ni častih smučanja. Ti nisi pa prav nad skuhal, ali kako? Ne, jaz sem že pojedel sam. To je super. Smo že zamudili. Ja.